Od gledalcev in opazovalcev ves čas dobivamo vprašanja, če so električna vozila že primerna za vsakodnevno uporabo. So za tiste, ki ne prevozite vsak dan več kot 300 km, za tiste, ki jih imate kje polniti, čudar taka je bila mogoče mačkem premočna, in pa za tiste, ki imate dovolj pod palcem. Ugotavljamo tudi, da večina potem zamahne z roko, da to ni še za njih. V resnici pa jih je samo strah novih tehnologij in tega, da bi mogoče kdaj ostali kje na cesti. Za 99,9% voznikov so zato najbolj primerni hibridi. Združujejo oba svetova, v bistvu so korak do pravih električnih avtomobilov in Hyundai je tu s svojim Ioniqom najnovejši igralec. Ponujajo ga v 3 različicah in ta je osnovna, hibridna. Prvi vtisi na ključnih opazovalcev so dobri, ljudem je oblika dejansko všeč. Zanimivo, sem mislil, da jih bo moto tale zadek, pa jih očitno ne. Oblika je pač zelo aerodinamična. Rekordnih 0,24 samo znaša koeficient upora in zato je Ioniq presenetljivo varčen tudi na avtocesti. Vem, da vas poraba najbolj zanima. Pri tovrstnih avtomobilih je še toliko bolj pomembno, kje opravite večino svojih poti. Če ste ves čas le na avtocesti, je poraba primerljiva z dizelskimi motorji, torej sprejemljiva, ampak nič posebnega. Pri nas je bila med 5 do 6 litrov na 100 km. Hitro pa pade, če ste pogosto v mestih, kjer je veliko semaforjev. Tam električni motor najbolj pomaga bencinskemu, zato je lahko tudi pod 4 litri. Seveda se vsakič med zaviranjem ali vožnjo po klancu navzdol elektromotor obnaša kot generator, zato polni baterijo, da bo spet pomagala, ko bo to potrebno. V tem primeru litij-ionske baterije ne morete polniti, kapaciteta je 1,56 kWh, jeseni pa bo pri nas še priključno hibridni Ioniq. Tega boste lahko polnili doma na domači vtičnici in prevozili precej več električnih kilometrov kot pri tem. Da bo vse jasno, tukaj sta skupaj 1,6 litrski bencinski motor z Atkinsonovim ciklom, ki ima 77 kW, torej 105 konjev, zraven pa še elektromotor z 32 kW, torej 43 konji. Sistemska moč je 104 kW, so tečni ti kW, torej 141 konjev. Najbolj pomembno je tukaj pač, da do 100 pospeši v 10,8 sekunde, kar sploh ni slabo. Dvosklopčni menjalnik je bil tisti, ki nas je najbolj zanimal, ker je dobra primerjava s Priusom. Pri Hyundaiu so rekli, da je bistveno bolj odziven in prijeten za uporabo in do določene mere se strinjam. Bolj normalen se zdi, ko avto pospešuje in ni tako glasen, ko do konca pohodite plin, je počasih malo zmeden in se vseeno še ne zdi tako dobro uglašen kot pri Toyoti. Ta motor včasih res preveč glasno ropota, ampak je teh trenutkov v povprečju malo in je večino časa tišji kot Ioniq, medtem ko je pri novi generaciji tudi odzivnost zelo dobra. Hyundai je kar lepo vozen, čeprav je volan premalo komunikativen in podvozje preveč ohlapno, da bi ga res z užitkom priganjal v ovinke. Zelo sproščeno je potrebno vzeti vožnjo in uživati v mirnem premagovanju kilometrov. Všeč mi je namestitev za volanom in okolje nasploh, ker je zelo enostavno. Lepo pregledno, brez nepotrebnega kompliciranja, glede na to, kakšen moderen avto v resnici je Ioniq. Veliko odlegalnih mest boste našli, dovolj prijetne materiale in dobro izdelavo, tudi prostora je dovolj. Celo prtljažnik je zaradi namestitve baterij pod zadnjo klop uporabno velik, 443 litrov. Čisto dovolj za družinsko rabo, mogoče bo kakšnega voznika zmotila edino tista črta, a.k.a. spoiler na zadnji šipi, ampak vseeno se dovolj dobro vidi nazaj. Ioniq je avto, ki je zelo pozitivno presenetil prav vse. Prvi Hyundai je poskus v tem segmentu in je že čisto konkurenčen Priusu, sploh s ceno. Osnovni stane 23 000 evrov, tale ob meni približno 29 500 evrov in za toliko denarja si težko predstavljam bolj zanimiv in bolj moderen avto.